Dober večer, voščim v svojem imenu in v imenu sodelavcev Koroške osrednje knjižnice dr. Franca Sušnika tukaj v Kuharjevi dvorani. V knjižnici se velikokrat ponavljamo in ko rečemo, da smo najbolj veseli takih trenutkov, takih zgodb, ko so v ospredju naši domačini ali ko govorimo o naših krajih. To na eni strani najbrž izhaja iz tega že od vsega začetka naročila, bom rekla, da posebno skrb namenjamo domoznanski dejavnosti, po drugi strani pa se včasih že kar zdi, da tisto, kar je nam bliže, da tega ne vidimo, da neupravičeno večkrat te zgodbe prezremo. In zato sem še posebej vesela, da danes ne bomo slišali samo zgodbe enega, zgodbe urednika, zgodbe esejista, pisatelja, urednika in mogoče tudi lahko rečem slikarja, dobitnika nagrade Prešernovega sklada, častnega občana občine Ravne na Koroškem, gospoda Marjana Kolarja, ampak tudi zgodbo, ki se kaže skozi študijo o slogovnem razvoju svojega soproga, sopotnika, gospe Irme Vačun Kolar. Tako da sem res vesela, počaščena, da je pred nami študija, knjiga, ki jo je izdala občina, v kateri bo prav gotovo še kaj več besed kasneje. Skratka, pred nami je en lep večer, privoščimo in zaslužimo si ga. Vam pa kar predajam besedo. Dragi obiskovalci, lepo pozdravljeni na današnjem prazničnem večeru, saj je luč sveta ugledala nova knjiga. In to nova knjiga izpod peresa naše občanke Marije Irme Vačun Kolar. Knjiga govori o razvoju literarne poti Marjana Kolarja in nosi naslov Marjan Kolar od eseja do romana. V predstavitev knjige nas bo z instrumentalno glasbo popeljal tolkalni ansambl glasbene šole Ravne, ki ga vodi profesor Davorin Jevšnikar. Za začetek, take it easy. Thank you.
Posebej lepo. Posebej lepo pozdravljeni vsi, ki ste sodelovali pri nastanku te monografske študije. In sicer avtorica, gospa Marija Jermajeva Čon-Kolar, tudi sam pisatelj, Marjan Kolar, častni občan občine Ravne, smo že danes slišali, urednik knjige, primarij magister Franc Verovnik, oblikovalec Andrej Knez. Knjigo je založila in na svetlo postavila občina Ravne na Koroškem, zato je z nami župan naše občine, dr. Tomaž Rožen. In prosim ga za besedo. Hvala, lepo pozdrav vsem prisotnim tudi v imenu občine Ravne na Koroškem. Seveda najprej pozdrav gospodu Marjanu Kolarju od prejšnjega petka našemu častnemu občanu občine Ravne na Koroškem. O priliki občinskega praznika, ki smo ga praznovali to nedeljo 12. aprila, smo seveda z velikim veseljem obelodanili, da je občinski svet proglasil novega, torej častnega občana, gospoda Marjana Kolarja. Pozdrav seveda tudi avtorici knjige, njegovi soprogi, Irmi Vrčun-Kolar. Kot rečeno, občina je nekoliko pripomogla k izidu te knjige. Lahko bi seveda več, toda v tem primeru je bila naša vloga manjša. Veseli smo, da lahko smo nekako, če lahko temu rečem, založniško usmerjeni, kajti to je druga knjiga, ki izhaja ob obeležitvi našega občinskega praznika. Prva je bila predstavljena v petek o gospodu Janku Gačniku, avtorja magistra Verovnika. In na splošno lahko rečem, da smo v občini zelo naklonjeni torej izdaji knjig, izdaji zapisov, ki trajno ostanejo z nami, zlasti seveda domoznanskemu branju, za katerega skrbi Koroška osrednja knjižnica. Torej še enkrat se lahko torej pohvalimo s častnim občanom Marjanom Kolarjem. Ljubam, da boste danes uživali v predstavitvi njegove knjige Marjan Kolar od eseja do romana. Hvala. Marijo Irmova Čun-Kolar poznamo Ravenčani zelo dobro, saj je 17 let preživela na svojem službenem mestu na osnovni šoli Prižihovega Voranca na Ravnah kot slovenistka. Potem se je zaposlila na Pedagoški akademiji v Mariboru, kjer je poučevala do svoje upokojitve 1991. leta. Rdeča nit tega strokovnega zorenja in ukvarjanja z besedno umetnostjo je ves čas. O tem govori tudi v magisterski nalogi, ki nosi naslov Besedna umetnost in jezikovni razvoj osnovnošolskega učenca. Med vsemi svojimi objavljenimi deli najvišje sama postavlja monografiji Prežihov ustvarjeni svet in Črnjanski rokopis. Brez njiju, tako pravi sama, tudi ne bi bila kos pripučujoči monografski študiji. Gospa Marija, zapisali ste, knjige ni brez avtorja, ki se z mislimi in delom bojuje s snovjo, kakor tudi ni knjige brez sodelovanja in posluha okolja, v katerem nastaja. Povejte nam, kdo se je pridružil tokratni zgodbi. Lep dober večer vsem. Potrudila se bom, da ne bo predolgočasno in da bomo izvedeli tudi kaj novega. Ta knjiga je stvar kar precejšnjega razuma in trdega dela. Bilo je treba prebrskati 12 fasciklov iz osebnega arhiva in 25 map polnih papirjev. Iz njih sem izbrala po moji presoji najvažnejše, kar je Marjan pač napisal. In tudi najlepše, kar je napisal. Nisem mogla sama vsega narediti, zato sem, ko sem imela že pripravljeno gradivo in ko sem imela osnutek in načrt in že recimo 3/4 narejenega, sem prosila gospoda Verovnika in njegovo ženo, če bi hotela biti bralca. Jaz sem seveda prosila Marjana in rekel, vsaj v redu. Jaz rekel, ne moramo tako, vse ni vse v redu. In res s tako veliko naklonjenostjo sprejela besedilo, da sem res hvaležna ima.
Naj povem, zakaj je tudi gospod Verovnik urednik knjige. Ne samo, da je bral in da je zelo subtilno popravljal kaj in gledal in mi tudi izmed mreže vzel kake letnice, ko sama nisem grozno doma na medmrežju. Imenitno je bilo, ko sem prišla tja, ko je imel Marjan izpisano eno Meškovo pesem iz leta 25 in jaz nisem našla vira. Pridem k Veronikom, gospod Veronik kar gre v knjižnico in prinese tisto knjigo mi in jaz lahko utemeljim in dokumentiram pesem. Zakaj potrudila sem se, da sem vsako stvar dvakrat dokumentirala. Prvič z Marjanom, kdaj je on napisal tiste in kako, in s tem, kje je to bilo objavljeno in kako je odmevalo v družbi, v naši družbi, v javnosti. Poleg tega, da knjige, mislim, da ne bi imeli na svetlem, če ne bi gospod Veronik kar nekaj telefonskih pogovorov opravil. Zato resnično, to je uredniško delo, kar je on naredil. Pa še ne povem, kaj je pa naredila gospa Antonija Veronik. Ona je vse prebrala in je v nekaj listov pripomb in vprašanj in usmeritev napisala, tako da mi je res pomagalo. Zato iskrena hvala. Pa ne le to. Dragocene so bile tudi pripombe Bojane Verdinekove, ki je že na koncu dobila besedilo, pa je rekla, ti pomišljaji niso pomišljaji, so samo vezaji. To mora biti tako. Tako da resnično najlepša hvala. Vendar moram povedati, da če ne bi občina položila roke na to knjigo, je ne bi bilo. Zato, ker smo mi že kar precej navajeni bili na to, da smo izključeni in da smo šli skozi ignoranco svojega dela na nek način. Ampak, kot vidite, ni tako. Hvala. Resnično iskrena hvala gospodu županu in Vojko Močniku, tajniku. Toliko. Oblikovalcev, Andrejo. Zdaj pa še, seveda, to je pa posebno poglavje. Kaj je naredil gospod Knez? Gospod Knez je znal prisluhniti besedilo in je znal tako oblikovati besedilo, da ima smiselno hierarhizacijo, da slike ne prekrijejo besedila, ampak da besedilo še bolj izstopi. Tako je tekst oblikoval. Oblikoval pa je tudi likovno podobo. In sicer likovno podobo s pomočjo domačih izdelkov. Dolžna sem vam pokazati izvirnik tega guštanja iz leta 1960, ko ga je na sliku manjim tam na oparku na zadnji, ki je sedel ali stop in kaj je videl. To je ta izvirnik iz leta 60 in to 26. februar 1960. Posebne pozornosti pa je po moje vredno tudi delo Marjanovega očeta, Franca Kolarja. Tisti, ki ste šolani tehnični risarji, ki obračate kotomire, delate šestil, s
svinčniki, veste, kaj to je. Koliko načrtov, koliko truda in koliko prizadevan, da je to nastalo. Najbrž bi radi videli od blizu. Jaz, ko je prinesel Marjan to domov, sem jaz rekla, kje pa to preslikal? Ja, je rekel, to je pa očet. Jaz sem bila presenečena, ker pogledaj si. Jaz mislim, da gre lahko malo okrog. To in tale zvon, tudi to je oče. Nisem mogla verjeti, kako je on narisal to mehanizacijo zvona v stolpu. Ne? Kako je to mogoče? Kako natančno in kako živo? Jaz sem bila prepričana, da je to skupirano od nekot. In še tega nisem povedala, da je tisti ornament stari, menda ornament iz Pompeja. Zakaj je on to narisal, ta Marjan oče? Ker se je učil za Kavnoseka, Celju. In ker ti dve risbi kažeta na to, da imajo ti ljudje, Marjanov brat in Marjan v sebi, tak smisel za tehnično risanje, da sploh ne vem, kako to, da so mimo šli. Zakaj? Ko je bil Marjan, ko si Marjan zaslužil komaj za slani krop, mu je zmanjkalo denarja, ni imel za obleko, ni imel za hrano v redu, tudi ne za pohištvo v sobi, je dobil pri doktorju Mlišku na Gostni vso dokumentacijo o geometrov, ki so taksirali vse koroške gozdove in jih po modernih pravilih obdelali, je dobil v gradivo, da je kartiral. In je tako zaslužil za eno obleko, pa za eno pohišo, no, pojmala najrezi. Ja, no. To je zelo važno. Je važno, ker to priča o tem, kaj v človeku je in kako je treba tisto, kar v človeku je, razvijati in ne zanemarjati. Posebna pozornost pa naj velja temu panoju. Gospod knez ima umetniško žilico, da je znal z tiste risbe, poglejte, prenesti to gor na ta pano. In da se na tem panoju nekaj poleg predmetne vsebine, ki jo imamo, ta zvonik Egidijeve cerkve je predmetna vsebina, ki pa ni edini smisel te slike. Najvažnejše na tem je ta belina stolpa. Ta stolp predira fabriški dim. Vse vidite, tisto včasih bil, zdaj ga ni več tisti rumeni, ko se je valil. Pa tiste temne gozdove, ki so okrog. Pa ta stolp komunicira z Uršno goro. Nasproti Uršli stoji tu v tej podužilski groblje. Ne? Ta naša tla so groblja, pravzaprav, ko je ledeniškega nasanka geološko. In to je pomembno zato, ker jo je na sliku, kot piše, februarja 60. leta. To je leto po tistem, ko je dal za sabo, po maturi, jetiko, zdravilišča, bolnišnice in ko je gledal smrti v oči, sleherni dan v teh bolnišnicah in zdraviliščih in ko so umirali mu zraven sosedi, na sosednih poslah. Ne? Star je bil pa 27 let. In takrat so umirali za jetiko.
A tu se vidi, da se je zahvalil v življenju, da je ostal živ in to si je ven. Ker ni važno ta, ni važno stolp, važno je tisto občutenje, važno je žar, ki ven, ki nam ven govori. Toliko. Zato res najlepša hvala gospodu knezu. Torej, ker smo se ustavili pri delu oblikovalca, naj povabim k besedi gospoda Andreja Kneza. Vsaka knjiga, ki jo oblikujete, je po eni strani tudi nekako vaš otrok. Ne? In bi rekla, po čem si boste zapomnili ravno to sodelovanje s to knjigo? Hvala za besedo, pa zahvalil bi se tudi avtorici za zaupanje, da smo sodelovali pri tem projektu. To se sem sodeloval z gospod Marijo, mislim prvič, da jo tudi že odprej poznam. In ko sem dobil priložnost, da sodelujem, sem se razveselil, ker vem, da je sodelovanje z njo res na zelo visokem nivoju. Materiali, besedila in vse je pripravljeno vrhunsko, da se lahko res posvečam tistim svojem delu, ne pa umestnem urejanju in besedilu, vsebinskem urejanju besedil, ker dosti krat tudi pride do tega. Hvala. Pa še gospod Verovnik, pred dvema letoma ste sodelovali tudi pri izidu kratke proze Moje mimogodje. Tokrat ste v vlogi urednika. Kakšen izziv je to za vas predstavljalo? Lepo zdrav vsem. Moram reči, da ste bil za mene, da sem bil zelo skeptičen, ko sem bil nekako izbran ali pa ko me je gospod kolega izbrala za urednika. Nisem se čutil, bi rekel, kompetentnega za tako vlogo, oziroma tako nalogo. No, ampak kasneje se je izkazalo, da je pravzaprav šlo bolj za tehnično urejanje, to se pravi v zvezi z potekom nastajanja te knjige, določene vsebinske tudi stvari, da sem mogoče ji sugeriral ali povedal. Drugače bi rekel, je gospa Kolar sama uredila notri vsebinsko knjigo kot tako. Medtem ko pa, no, mogoče najbolj ilustrativno bi bilo, če jaz povem torej kronološko, kako so te stvari potekale. Pred tistim simpozijem v Kotlah, 12. oktobra 2013, sem bil pri gospe Kolar in takrat mi je pokazala poleg teh slik še ogromno drugih materialov iz arhiva njenega moža. In takrat se je v bistvu že porodila ideja, da je bilo treba to nekako objaviti, pokazati ljudem v neko monografsko študiji. Po tistem večeru, kjer je bil tudi, so bili razstavljeni vse te stvari, če se spomnite v Kotlah, je gospa začela pisati to monografsko študijo in aprila pred enim letom, lani, sva dobila prvih 7 strani, ki jih imenovala uvod, ampak drugače je bilo pa to pravzaprav naslov delovni razvoj Kolarjevega pripovedništva. Proslo je mene in ženo, da bi to pogledala, da bi videla, če je stvar smiselna, če je stvar med ljudi, če naj nadaluje v tem smislu. Mi dva sva tisto si pogledala z veseljem, ugotovila, da je zelo dobro zastavljena ta monografska študija in pri prvem našem srečanju pri nas smo se potem že začeli pogovarjati o tej študiji, kako naj poteka naprej, se pravi, ta pisanje te monografske študije, potem o določenih vsebinskih stvarih. No in že v maju je sva dobila, tokrat v elektronski obliki, prej je bilo na papirju, čez 300 strani monografske študije s tem delovnim naslovom in takrat sva se potem poglobljeno lotila branja, predvsem moja žena namreč, ker ona, moram reči, da se pač bolj ukvarja s filozofskimi, sociološkimi, s takimi stvarmi in z veseljem je tega veliko pribirala, se pravi, ne toliko slovnično ali oblikovno ali kakorkoli, ampak vsebinsko, da smo pretresli določene probleme, ki so nastali, ko je gospa pisala, monografijo. Jaz sem pa bolj neke tehnične stvari, se pravi letnice, tako kot je gospa rekla spleta in vse ostalo. No in potem nekje v juniju je
potem že nastala dokončna verzija te etnografske študije. No, v mestnem času smo se pa že pogovarjali z Mohorjani, torej kulturno društvo Mohorjan Privalje, da bi oni izdali to knjigo. In na začetku julija lani smo se oglasili gospod Kert Senekovič pa jaz pri gospe Kolar. In ona je med tem že izbrala vse te ilustracije oziroma te priloge, ki jih je predvidela za k tekstu. Tekst je bil že pripravljen. In tudi po straneh in vse, tako da je to izročila gospodu Senekoviču zaradi skeniranja in nadaljnjega oblikovanja. Stvar pa žal potem nekak ni šla nikamor, gospod Senekovič je bil zaseden, odsoten, skratka ni, do konca leta se ni nič premaknilo, moram priznati, da mi je peklilo, nisem človek, ki tečnarim rad, ampak potem sem se pa obrnil na novega predsednika Mohorjanu, gospoda Boštjana Korenčka, mu razložil, za kako stvar gre in je takoj, se je bil takoj seveda zato, da se stvari torej, porine naprej in se je on odločil, da, ker gospod Senekovič ni utegnil oblikovati knjige, da da oblikovanje v roke gospod Andreju Knezu, torej po novem letu letošnjega leta in že v februarju, začetku februarja mi je gospod Knez poslal po mailu elektronski obliki predosnutek oblikovanja za predoblikovano knjigo. Takšno, moram reči krasno, že takrat je izgledalo odlično oblikovano. Tudi gospa Kolar, gospa se potem videla za srečal in sem gledala to predstopno te knjige, je bila navdušena. No, potem so temu sledile pač po eni strani korekture, preglede teksta, po drugi strani pa smo potem februarja začeli tudi razmišljati o drugačnem načinu izdaje te knjige. Namreč moje mnenje je bilo, da bi bilo prav, če bi to knjigo izdala občina Ravne na Koroškem, gospod Kolar je le občan Ravne na Koroškem in sem potem pač in tudi gospa Kolar na ljuden način seznanila s tem Mohorjane, se pravi predsednika, pa tudi gospoda Kerta, so se s tem strinjali. Gospodu Močniku sem konec februarja poslal potem prvo to verzijo z knjige, ki je že predoblikoval gospod Knez. No in potem je stvar tekla pač naprej, korekture so se bi vključili, še določene in potem je šlo to v tiskarno in knjiga je prišla na svetlo prejšnji teden v petek. Praznik občine Ravne. Praznik občine. Hvala. Zdaj pa mogoče prisluhnimo drugi skladbi našega ansambla z naslovom Sea Jam. Thank you.
knjige, ki jo imamo danes v rokah, oziroma jo bomo lahko imeli vsi, ne bi bilo, če ne bi bilo Marjana Kolarja. Zato nekaj o njem, ker sem prepričana, da ga Ravenčani poznamo predvsem kot urednika Fužinarja, mogoče še kakšno knjigo, sicer pa je Marjan Kolar veliko več. Tako na kratko 7 romanov, 3 povesti, 3 zbirke črtic, novel in kratke proze, 2 radijske igri in zbirka humoresk in satir. Naj izpostavim iz te bogate bere tisto, kar se mi je zdelo mogoče najpomembneje, tudi zaradi pričujoče knjige. Gotovo na začetku izpostavim esej Osamelec, ki mu je spremenil življenje in ga zaradi tega seveda spremljal in ga nekako tudi zaznamoval. Potem zbirka humoresk, Samomor v nebesih, zaradi tega, ker je humor pri Marjanu Kolarju ves čas nekako prisoten in zaradi tega sva z gospo z Marijo za današnji večer tudi izbrali 2 kratki pripovedi. Potem roman Išči poldan iz leta 67, za katerega je prejel 2 prestižne nagradi, kot vemo, pri založbi Obzorja Prežihovo in tudi nagrado Prešernovega sklada. Omeniti moram roman Sezuj se, kadar stopiš v mošejo iz 71. leta, zaradi tega, ker govori zelo tesno o našem kraju, o delavstvu, o železarni Ravne. Tudi roman Zvezde in križi, najmočnejše Kolarjevo besedilo. Po sporočilnosti, po obsežnosti, po natančnosti, roman, ki nam prinaša spoznanja človeka v drugi svetovni vojni in globoko posega v življenje po drugi svetovni vojni. In ne nazadnje, zadnja zbirka kratke proze, Moji mimohodi, ki je išla ob pisateljevi 80-letnici, se pravi pred 2 letoma 2014. Marjan Kolar je esejist, ki je objavljal od svojih rosnih let, bi rekli pisateljskih rosnih let, gimnazijskih let dalje v Svitu, v naši sodobnosti, tudi v dialogih, kjer je bil tudi nekaj časa urednik za prozo. Sodeloval je v Novi reviji, v Zvonu in še kako v Odsevanjih. Poudarila bi njegovi 2 besedili, noveli, Nepravilni trikotnik in Študija glave, ki sta prevedeni v srbski, nemški jezik, iz srbščine, prvo besedilo tudi v ruščino, bolgarščino in turščino. Je tudi pisec strokovnih del, med katerimi izstopa zgodovina železarstva na Koroškem, 2 v različnih publikacijah objavljena, poznate najbrž najbolj med Peco in Pohorjem. V letih 64-92 do upokojitve, kot rečeno, je bil urednik koroškega Fužinarja, to uredništvo je prevzel po Augustinu Prežihovemu, a ne, torej Puharju, je pa tudi ustanovitelj informativnega Fužinarja in pa Fužinarja mladih. Tudi s tem svojim delom je dal neizbrisljiv pečat našemu domačemu kraju in seveda tudi širše. To je resen samo en droben kamenček v mozaiku te zgodbe Marjana Kolarja, ki pa je tesno povezan z zgodbo žene Marije Irme Vačun Kolar. Dela, ki ga je imela pred seboj, ki ga je opisala prej koliko fasciklov in posameznih listkov in map in tako naprej, se je lotila z veliko mero osebne distance. Ko boste knjigo vzeli v roke, boste videli, da se v ozadju nikjer ne čuti žena, partnerka, ampak samo strokovnjakinja. Vse niti je povezala v pravo res monografsko študijo, ki jo odlikuje ta objektivnost in seveda tudi njena strokovnost. Hkrati pa je to rezultat dobrega poznavanja vsega, kar je povezano z ustvarjanjem pisatelja. Literature. O literaturi, kar tako. Policist. Kar je vplivalo na literarni razvoj, kar je gradilo to literarno izpoved, to. Pa vas sprašujem, Marija, zvrstno ste poimenovali monografska študija. Zakaj tako in kaj nam pravzaprav prinaša?
Dovolite mi, da najprej povem, kaj ta knjiga ni. Ko imamo mi pred sabo knjigo kakšnega pisatelja, pričakujemo izbor njegovih del, lepo po vrsti. To je neke vrste beril. Ta knjiga že vsebuje tudi dela, Marjanova dela, vendar ne le to. Tudi ta knjiga ni kakšna tematska obravnava njegove literature, ker njegova tematika prima, torej prva tema, ki je on obravnaval, je vojna. In to od 50-ih let naprej, so vseh besedilih je nekaj iz vojne. In kar naprej. Tudi ni samo, recimo, izbor humoresk, tako kot je že išel. Njegove humoreske so že išle v izbranih slovenskih, v takih izborih slovenskih. Ampak ta knjiga vsebuje predvsem objavljena, ampak v manjši meri objavljena dela, pač pa ne objavljena. To, kar je ležalo doma, kar je zakopano, bilo in tudi ni prišlo na svetlo. Recimo, taka je novela Večer. Napisal je sam zraven, nikoli ni bil objavljen in tudi ne bo. In prikazuje večer v družini po vojni, kjer je oče vzgojen krščansko. Njegov sin je komunist. In do česa prihaja? In kaj se dogaja? Kakšen razkol med generacijami? In kakšna stiska, osebna stiska v odnosu sin in oče? In to je besedilo, za katerega sem napisal, da je klet romanu Išči poda, študiji glave, kjer popisuje doktorja Sušnika, seveda ne opisno, ampak študijsko in je prevedeno v nemščino, je osnova za še nekatera besedila. Podobno je s tekstom, z novelo Išči poda. Tudi ta ni bila objavljena, ampak je išel roman Išči poda, samo nima zveze z romanom, ta novela. To je pa novela, seveda tudi z vojno tematiko in to s tematiko, kako mlajši brat sprejme starejšega brata partizana in kako ga sprejme partizana in tega mlajšega brata okolica. Kako ga zaničujejo, kaj, če se je vrnil, tvoj brat je moral izdajati, navaden belček je, ki je ni govora, da bi on bil kak velik general pa oficir, je sigurno izdajal. In kako se stepejo. In kako, kaj se dogaja na vasi ob takih stiskah. Ta novela se mi zdi izredno, izredno dragocena za razumevanje zvest in križev tega najzahtevnejšega romana. Poleg tega seveda je še cel kup drugega neobjavljenega gradiva. Tu. Vse to gradivo zato, da postane tisto, kar je objavljeno bolj jasno, bolj razumljivo in da lažje sprejmemo. Ker priznajmo, vsi vemo, da Marjanova besedila niso enostavna. Ko je on pisal Zvezde in križa, pa Išči poda, ne bom nikoli pozabljal, je prinesel, lej, povej, kaj je narobe. Ja, jaz sem rekla, jaz nič ne vem. Grozno je to bilo, kako je pričakoval od mene in kako sem se morala potruditi, študirati, vživljati v to, kaj je končni smisel tistega, kar je napisal.
da smo lahko sploh kaj rekla, poštenega, ne da bi kar nekaj, ne, tam, da bi rekel, je krasne, pa ne bi bilo iskreno. Poleg tega je v tej knjigi tudi izbor korespondence. Kako si je on dopisoval z uredniki? Najvažnejše in najtehnejša so pisma profesorja Drage Šega, ki ga je dobesedno učil, kako potrudili so se ljudje v Sloveniji za to, da je on napisal to, kar je vam povem. Učil ga je, se boste videli v knjige, kaj naj črta, kaj naj bolj obdela, kaj naj drugače napiše. Tako da se mi zdi to tudi prelep in pomemben spomin tem ljudem, ki so z njim sodelovali. Pa ne nazadnje so v knjigi ocene, ki jih je bil deležen, oziroma so jih bila njegova dela deležna. Pisali so jih Drago Jančar, Matjaž Kmecl, Helga Glušič, akademiki, univerzitetni profesori. In veste, da do takih ocen, da tega se ne lotijo kar tako. Moraš nekaj iz sebe dati. Naj povem tudi to, da sta Drago Šega, ta urednik naše sodobnosti, ne, to najpomembnejše slovenske literarne revije, in Beno Zupančič prišla sem v knjižnico k njemu. In zato, ker sta se zanimala za to, kar je napisal. Ker v tistem obdobju so nastajale njegove humoreske, njegove satire, ki so jih v Ljubljani visoko cenili in so tudi revolucije uprizorili v mestnem gledališču. To je bil najbolj odmeven tekst, a ne, moram da. Res. Mala žehta. V mali žehti, vključen v tisto slavno malo žehto, ki so jo predvajali od Dolenske do Ljubljane po vseh krajih dve leti, mislim. Ker namreč to, kar človek napiše, odmeva v različnih zavestih. In če nekaj odmeva v narodovi zavesti, ki jo sigurno predstavlja naši profesori in akademiki, sigurno, no, potem se človek le zamisli in se sprašuješ, kaj je in kaj ni. Zakaj je to drugače, kot smo navajeni in zakaj je vredno? Najvažnejše, oziroma še prej, bil je pa tudi urednik pri dialogih za prozo in je ocenjeval dela svojih kolegov. In to sem jaz objavljeno, sem rekla, to mora biti objavljeno, ker se mora videti, kako je pa on gledal na literaturo svojih kolegov. In ni bil dolgo. Ni bil dolgo urednik, eno leto ali dve, je moral odstopiti. Odstopil je seveda zaradi tega, ker niso sprejeli Kocbeka, ne? Ker Kocbek je bil pregnan, Kocbek je napisal, dobil je od Kocbeka potopis po Nemčiji. In Kocbek je v tistem potopisu napisal, da slovenskega genija brez nemškega ne bi bilo. In seveda v Mariboru se s tem niso strinjali, slovenski genij bi bil vseeno brez nemškega. Jasno, in potem so imeli sem pa tja, ne, in je odstopil. Tu se vidi to, kar se ga drži skozi. Da ta kolar je že sposoben, samo ni pa spodoben. On mora upoštevati starejše, on mora druge tudi upoštevati. In zato je to važno, da je not.
Najvažnejše, kar pa po moji presoji, po mojem znanju, je pa to, da so v tej knjigi objavljeni njegovi načrti za romane. Pa ne vsi, jih je še več, ampak nekaj jih je. Zakaj ti načrti? Če boste na hitro preleteli načrte, boste rekli, se to vse približno glih. Pa ni res. Je strahotne razlike so med prvim načrtom, pa med petim ali pa šestim. In kako je on iskal prostor za določene osebe, kako je osebe spremenil, kako je osebe oblikoval in kam jih je postavljal v tekstu. To so neverjetne stvari. In to je največja možna šola za psihološki akt transfera. Kako mi poznamo samo socialne transfere, pa bančne transfere, ne? Vsak dan jih slišimo. Ne slišimo pa o psihološkem transferu. Brez tega pa človeka ni, ker človek ne nehno prenaša iz resničnosti v literaturo. Pa ne samo literaturo, v svoje življenje je to, kar dojema v resnici. In ti prenosi, to so ena najtežjih in največjih dejanj človekovega uma. Da je znal prenesti, no, za primer recimo, že samo to, ta stolp za zvonik Egidijeve cirkve na sliku. In da ta stolp sploh ni več stolp in da pove še kaj drugega. In tako je tudi v njegovi literaturi. Kako je on prenesel dogodek ljudi v literaturo. Brez tega pač nič ni, zlasti pa ne človekove zavesti. Človekove zavesti. Zavesti. In to je bilo pri nas strašno. Jaz sem rekla, kam pa zdaj, kako pa ne naredim to s pečem ali pa s kuhom. Naredi načrt. Jaz smo naredili načrt. Je pati rekel, zdaj bi pa mi se igrali. To igral, naredi načrt. Jaz dolgo nisem razumela, čeprav sem da iz psihologije vprašala to pri Tuličiču, transfer psihologije. Ampak kako ena snov potiska drugo pri človeku, kako jo žene naprej in da iz tiste ene drobne snovi recimo nastane nekaj drugega in nekaj višjega, nastane prostor, ki človekovi zavest širi. Širi s tem pa tudi svet, v katerem živimo. Ker to je svet, ne samo to, kjer hodimo, pa kjer tudi kakor mislimo, kakor razmišljamo, kakor čutimo. Tako da so ti načrti nekaj neverjetnega. Kako so bili narisani, kako napisani in nekaj in jih je kar precej tu not. Grozni so pri, seveda pri romanih. Pri krajših tekstih tega ni, ampak pri romanih. Če se vrnemo k temu transferu, to poteka tudi pri branju knjiga. Ne? V spremni besedi moji mimohodi ste, oziroma spremno besedo ste naslovili, Marjan Kolar, ne? Mož kot vsak, le knjige ima najraje. Pravi, vedno je bil v knjigah. Kaj mislite, na kaki ravnini je potekal ta transfer tudi ob njegovem branju, kako je to prenašal literaturo? Joj. On bo do konca imel knjigo v rokah. Od začetka bom povedala eno anekdoto iz družine. Ko so sestru njegovo zaslifali, pa kaj je Marjan delal, ko so to je rekla, nič, samo brav je, čist nič, brav je. In potem je on imel najprej Karla Maja, da je kar požiral. Potem kriminalke, kar požiral. Ampak on je pa vzel potem tudi tako težko literaturo,
najtežjo svetovno in tisto je pa žulu, žulu. Od besede do besede, od stavka do stavka. In to je tudi v knjigi navedeno, navedla, kako je recimo se učil iz ameriškega pisatelja Dos Passosa. Manhattan Transfer je roman eden največjih ameriških svetovno in tako naprej. Kako se on tam naučil? Katera, recimo, tam je imel zanaliziran stavek hodnik, ki je dišal po moljevih kroglicah. Kako je ta pisatelj, hodnik, ki je dišal po moljevih kroglicah, kako je ta človek znal vzdušje ustvariti s tremi, štirimi besedami? Si točno vedel, da je to pri starih ljudeh, da je en star hodnik, da ne vem kaj, da že Bog ve, kako živijo tisti ljudje tam. Še bolj je pa bral Anatola Fronsa, sodobno zgodovino. Anatola Fronsa je pa res analiziral in študiral, recimo en tak stavek, naj povem, reka je v tišini vlačila gluho tožbo svojih voda. Je vlačila gluho tožbo svojih voda. Si predstavljal, kakšna reka umazana, koliko življenja je v njej, koliko ne samo takega rečnega, ampak tudi tistega, ki ga je slišala, ki se je dotikal in tako naprej in tako naprej. Tega je pač veliko. V knjigi je nekaj izborov, nekaj primerov. Še teže je bilo pa seveda zdaj proti koncu, ko je že star, ko se tudi pripravljamo na odhod, pa je študiral egipčansko knjigo mrtvih. Kako težka knjiga je to, kako je to težko, kaki simboli so. Jaz nisem najprej mogla duha, pol sem se trudila. In mu je res pomagalo pri tisti njegovi knjigi, moja knjiga mrtvih, da je znal napisati o tem, kako je doživljal umiranje svojih bližnjih. To niso preproste stvari v življenju. Ampak in to napisati, kaj čuti človek in kako odhajajo in graditi iz tega, kar imaš tu na mizi, pa kar imaš tu pred sabo. In potem iz vsak dana, iz tega, kar se vsak dan ti dogaja, preiti na tako visoko literaturo, kot je egipčanska knjiga mrtvih. Mogoče je zdaj čas za to, da preberem. Zdaj je pa čas za to, da preberemo eno humoresko. Ker tega nisem povedala, prostite, naj povem. Najbolj osrednji steber njegovega študija je svetopismo. In na besedišču in na ritmu svetega pisma. Vemo, da je v svetem pismu ritm pripovedi drugačen, kot mi govorimo. Sloni cela vrsta njegovih del in to najboljših. Samomor nebesih, kjer pojejo svet, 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 si ti, gospod nebeških čet. In samo to in še 10-krat in še 50-krat. Na koncu so se vsi uprli, pa naj ne zamenjajo. In so spet peli vsi, svet, svet, gospod, ne vladar nebeških čet. A veste, to so take stvari, da človek ne veš, a se z novce dela svetega pisma ali iz nas, ali iz vsakdanjega življenja in naše Jugoslavije, ali iz česa. Tako da, to je res uredno. Torej, ena satira, lepo prosim. Ena satira s tako svetopisemsko formo, boste takoj ujeli ta transfer, a ne, od svetopisemske zgodbe, ki vsi zelo dobro poznamo, pa do tega besedila, ki ga je naslovil Stvarjanje novega sveta.
V začetku je ljudstvo osvobodilo nebo in zemljo. Zemlja je bila porušena in prazna in tema je bila nad deželo, kajti vojna je uničila še tistih nekaj elektrarn, kar jih je dežela premogla. In ljudstvo je reklo, bodi elektrika. In bila je elektrika. In videlo je ljudstvo, da je elektrika dobra in ločilo je elektriko od petrolejke in elektriko je imenovalo napredek, a petrolejko je imenovalo zaostalost. In bilo je leto prvo. In reklo je ljudstvo. Bodi je raztežje med umazanimi in čistimi, med koristnimi in škodljivimi vodami. Izkopalo je torej ljudstvo prekope, zgradilo nasipe, reguliralo reke ter pridobilo orno zemljo in komunalno urejene parcele. In videlo je ljudstvo, da je naredilo dobro. In bilo je leto drugo. In reklo je ljudstvo. Zemlja, poženi travo in zelenjavo in rodovitno drevje. In zgodilo se je tako. Ustanovilo je ljudstvo zadruge, pognojilo travnike, posejalo polja in zasadilo plantaže. In videlo je ljudstvo, da je bilo dobro. In bilo je leto tretje. In reklo je ljudstvo. Rodina je zemlja žive stvari, živino, laznino in ptice nebeške in ribe. In zgodilo se je tako. In tovarne ribih konzerv in ceste med tovarnami in farmami. In videlo je, da je bilo dobro in bilo je leto četrto. In reklo je ljudstvo, bodo naj luči blizu in daleč, da bodo oznanjale kvaliteto naših izdelkov in da bomo videli, kaj se godi po naših tovarnah in farmah. In izdelalo je ljudstvo svetleče reklame na ulicah, ki so hvalile živino in laznino, ptice nebeške in ribje konzerve. In videlo je ljudstvo, da je bilo dobro. In bilo je leto peto. In reklo je ljudstvo, naredimo novega človeka po naši podobi, ki nam bo enak, ki pa ne bo poznal strahot, vojne in muk graditve, le radosti osvobojenega dela. In zgodilo se je tako. In zgradilo je ljudstvo šole, stadione in parke in poslalo je novega človeka vanje. Reformiralo je šole, prestavljalo in odstavljalo je učitelje in vzgojitelje. In imenovalo je najlepši del svoje dežele raj. In bilo je dobro in bilo je leto šesto. In ni počivalo ljudstvo leto sedmo, ampak je konferiralo, zborovalo, sprejemalo zakone in pravilnike, jih pretresalo, spreminjalo in dopolnjevalo ter znova reformiralo šole, vse za novega človeka. In bilo je dobro. In postavilo je ljudstvo novega človeka v raj ter mu reklo, glej, dajemo ti travo in zelenjavo, tovarne in farme, ptice nebeške in pravilnike. Vse je tvoje, vendar ni povsem tvoje, ker je last nas vseh. Zatorej delaj in se veseli ter jej in pi po zakonih in pravilnikih. Beri torej pravilnike in ubogaj njihove zapovedi. Če pa se jih ne boš držal, boš moral oditi iz raja in v revščini si boš moral v potu svojega obraza služiti vsakdanji kruh. Adijo, je rekel novi človek. Kam, zakaj, je kriknilo ljudstvo. Drugam, kaj mi bo raj, če ne smem ničesar storiti po svoje, je rekel novi človek. Odšel v revnejše predele dežele in izginil v množici. In ni bilo dobro. In bilo je leto osmo. In sestajalo se je ljudstvo in konferiralo, sprejemalo je sklepe ter jih razveljavljalo, spreminjalo je zakone in amadmaje in pravilnike, ustavljalo vanje nove člene in naposled sklenilo, da bo ustvarilo novega človeka. In ni bilo dobro, ker ga je spet ustvarilo po svoji podobi ter ga znova zasulo z goro papirja. In bilo je leto deveto, deseto in dvajseto in... Še vidite. Pa če se vrnemo čisto na začetek k eseju, roman je podnaslovljen od eseja do romana. Nekaj smo o njem že danes rekli, torej esej osamelec za imenom, ki je v resnici nekako zaznamoval njegovo življenje in ga spremlja ves čas, tudi skozi druge like in druga imena. Torej jaz bom kratko povedala, najvažnejše upam,
Ti začetni eseji so temelj, kaj niso bili objavljeni in, so, in jih je napisal kot dijak romske gimnazije. Ampak v njih je zapisal svoj literarni program, pa sploh nismo vedeli. Jaz sem to zdaj gledala, pa berem, pa gledam, pa berem, pa maram, pa se to si ti celo življenje pol delo, kar si to napisal. In to je res. Najvažnejše stvari so bile, recimo, prodreti stvarem do dna. Svoboda. Človek sužen sebi in drugim. Ideali se razblinijo. In v vseh delih to obravnava. V vseh delih, kako si postavljaš visoke cilje, kaj vse hočeš, kako hočeš, v svetlobo. Povdneva poničajo, ne, v išči povdnevu. Kako stremiš za tem in kako služiš sebi, kako služiš drugim. In to so potem iz tega nastali njegovi najboljši teksti o tem, kak je civilni pogreb bil, pa o tem, kako so zvezde in križi še zajdvojni, namest, da bi se skup držali. Niso način, so kar samo zvezde pa križi. Ana? In kako ne moramo preko nekaterih mej naše zavesti v en malo višji pa boljši, upajmo, od svetne. To so velike stvari v teh esejih in človek sploh ne more verjeti, da je to napisal en 18-leten dijak. Pa nekaj teh besed iz osamelca. No. Dejali so, da je čudak, on pa je izmiknil za rameni idioti. S tem pa je ustvaril nepremostljiv prepad med seboj in svetom. Ker pa niti čudaki, niti idioti ne padajo z neba, temveč zrastejo iz družbe in so verno ogledalo družbenih napak in predsodkov, ne bi bilo napak izobesiti to ogledalo, da bi zardel pred svojo sliko ta, se počesal oni in morda pljunil tretji. Za svojega me ne bodo nikdar več priznali. Večinoma se ne menim za to, toda včasih, časih si človek v preveliki samoti zaželi sicer tako nadležne muhe. Drugi. Vedno sem imel oči za vse okoli sebe. Morda bi bilo bolje, če bi jih ne bil imel. In svoboda, lep nič, ideal. Do svoje smrti si človek ustvarja ideale, da se mu vsi razblinijo. In še tretji. V čredi je prijetno, v tesnem dotiku s podobnimi, razgleda ni. In kaj bi z njim, saj imajo nezmotljive vodnike. Razgled je lep z višin, toda vzpon je težak in na višinah vladajo viharji, plazovi ovirajo dostop, le redkega obsije na višini sonce. Mraz je v krasnih višavah, čredi pa je tako prijetno, toplo. Mogoče bi samo nekaj življenjskih okoliščin, kaj je pomenil izid tega osamevca? Torej, osamevc je bil nagrajen, v gimnaziji so ga profesori ocenili in mu dali nagrado in na srečo ga niso vrgli. Potem iz gimnazije tako, kot so metali jih takrat. Ampak, čez nekaj mesecu so rekli, on kadi ven iz internata, in je seveda s tem bil ob hrano in ob stanovanje. In potem so živeli z doktorjem, tem kasnejšim in pokojnim, Miho Ladinekom, pa Jankom Gnamušem, pa Marjan Zuni privoljeno v eni kamri. Pod srečni trije, da so glihoma pa obi ležali. Kaj drugega ni bilo. Živ je pa rdeč križ juhe, so rekli takrat dijaki, da gimnazija je dajala za ston rdeč križ juh od tizga. In pol sveda, čez pol leta pa na mestu študij bil pa bolnišnice, pa etika, pa vse, kar pa spada zraven, jasno.
No, ampak na srečo, vse vidite, da je še tu, je še vse v redu, ampak kako, to kako je on to prebredil? Samo s humorjem. Pomagal mu je humor, on se je znal norce narediti. Če je bilo še tako težko, je že padlo kaj takega, da si se kar obrnil. In to, ta humor je on podedoval po očetu. Ko je bil oče že zelo bolan, recimo, en primer povedal, že zelo bolan, je mama rekla, pa kam imam jaz sploh od tebe? Je rekel, pensijo. Potem, ali pa recimo, in to ima naš sin. Smo enkrat pri 40 leti, ko je po nesreče, smo bila zuni nekje, pa je bil sin sam doma, pa je prideva domov in rekel, je pa telefon zvonil, pa so vprašali, če je tam invalidska skupnost. Rekel, jaz sem pa rekel, tu je kularjevska skupnost. Pa tak, 7 ali 8 je bil strno. Se veste, da to človek prinese na svet, ali pa ne. No in kako britko je to tudi. Ko ima tak humor, da se ne veš, da bi jokil ali bi se smel zasmejati. Pa bi kar še drugo brate. Prebrala. Ja, jaz jim bom prebrala. Po zimi je bilo. Se veste, da sva ogromno hodila. Smo se vsako jutro srečevali z gospodom županom na poteh in gor do smučarske koče pa prideva januarja dol mimo očrotnika, dol mimo pokopališča in tam zagledava to gospod Komarjevo, ko je bila tajnica, mamo od Urška Komarjeva, bila tajnica na občine, ne? Je bila Urška. Urška. Mislim, da je bila Urška. Je tajnica na občini, to je bilo na prelomu 2001. Stoji mama Nina, tam jaz sem jih poznala iz Mežice in tam pa iz fabrike ena, dva s pneumatičnimi kladivi na otvrta ta grob. Pride mama dva domov in rekel, jem zdaj pa to napisal. No? In zdaj pa tako to nastalo med slonjimi ogledali. Pride dan, ko ljudje v tvojem kraju niso več samo ljubeznivi sosedje iz Gornje ulice, vrtičkari in psičarke, obrtniki in upokojenci, ampak so v njih pred rami tudi del globlje čudi. Takrat ti nastavijo svoje slonje ogledala in njih nič več nisi spoštovani, gospod knjigovodja v pokoju, ampak tu malček 4 let, tam malček pri 8, potem pa v kratkem sprehodu skozi kraj dijak pri 16, 18-letni rekrut in mlado poročenec pri 25. Najprej srečaš staro vzgojiteljico iz vrtca. Gluha je ko kamen. Vidi pa še dobro in svojim strašnim slonovskim spominom ti pomežikne. Ko so te privedli k nam, si se kar prvi dan pokakal in morala sem te očistiti. Pa je od takrat minilo 60 let, grozno. Učiteljica iz osnovne šole nima nič slabšega ogledala. Ko ti milostno odzdravi, zagleda za njenimi očali vse stare učitke, ne kralcaj kukura in ne klepeči. Na veke, amen, pokima predpotopni župnik in mežika z vitimi očesci. Ali mami še zmeraj krade sladkor za kavo. Od nekod se vzame rdeče pobarvana babica in se ti posmehuje. Še veš, kakšen lesen zelenec si bil tisto pomlad. Niti poljubljati se nisi znal. Nekdani inštruktor iz avtošole zanišljivo frkne. V zapletenih položajih ti je zmeraj crknil motor in na križišču enakovrednih cest
nisi vedel, kdo ima prednost. Z gostilniškega praga se reži kolega iz vojske. Na raport, stari. Slabo postiljaš. In kako malo tega je bilo potem res? Slabo čistiš puško, pa še streljaš za nič. Prva žena visoko dvigne nos in pihne. Lažnivec, kaj vse si obljubljal in kako malo tega je bilo potem res. Zdravnik zvišeno prikima. Sej ste se še nekako držali na vodil, ampak od strahu pred operacijo ste skoraj pobegnili iz bolnišnice in vse noč ste pisali o poroku. Te procesije, kar noče biti konec, gledaš, kje bi zavil in kot bi se jo ognil. Toda v majhnem kraju se nikam skriti. Vsakdo pozna vsakogar, slonja ogledala pa v splošno zabavo križem odsevajo vse zgodbe krajanov iz otroštva, odraščanja in njihove ovinkaste poti skozi življenje. Le kako bi torej moglo biti, da na koncu ne bi srečal šavaškega grobarja? Ko te strokovnjaš v primiri, veš, da on edini ne gleda v preteklost. Čeprav nič ne reče, kar slišiš, kako mumlja pri sebi. Če boš odšel poleti, bom kapal s krampom. Če po zimi, pa s pneumatičnim kladivom. Toda ne, čisto zadnji v vrsti grobar le ni. Tu so vendar že pevci dobrovoljčki, ki zmiraj enako žalobno zategnejo svojo večno ganljivko. Vigret se povrne. S tem pa so slonja ogledala, hvala Bogu, mimo in na naslednjih dneh se zablesketajo v druge smeri. Hvala vam za poslušanje. Da ste zdržali. Torej, do sedaj nam je bila dostopna Kolarjeva literarna misel. Od sedaj naprej nam je dostopna tudi geneza. Zakaj, čemu, odkot je prišla. Pripričana sem, da Marjanu Kolarju v slovenski literaturi še ni odmerjeno tisto mesto, ki mu pripada in da bo to prišlo slej ko prej. Preden pa še damo besedo obiskovalcem, pa še zadnja skladba, lahko, to je brazilski tovorni vlak. Thank you.
skor za konec, se mi zdi, da se nekako tudi povezuje z vsem, kar smo danes rekli. Zdaj pa res, kot rečeno, je mogoče še kaka misel iz občinstva, kogarkoli, kako vprašanje. Če ne, bi potem prosila gospo Marijo za zaključno misel današnjega večera, če je še kaj dodati. Sej. Nikaj, jaz bi samo rekla, upam, da ste slišali, da je to ena zgodba o delu, pa tako kot je napisal Marjan, trudne misli, kot bi gazil južni sneg. Ja, to te je že vredno, ali, ker vemo vsi, kak je, če gaziš južni sneg. In kake misli so potem, ko sploh jih ni. Hvala. Jaz sem vam šapka. Hvala vam. Prijazna gospa ravnateljica je to priskrbela. Zdaj dve ženski sta za mizo namesto ravnateljice, ker je pač rekla, da boš da moški, da bom to zdaj podaril. Res da, ta pravi slovnik se moški, ampak se upravičuje, Marjan. Ja, bo pa dobro, povpek. Da bom razrešil skromnostno zadrego župana, da vas v imenu občine povabil na temu se reče skromna zapusta, ampak na neko družavno srečanje spodaj še v predverju grada Grajske galerije, da nas zdravimo temu dogodku. In pa še najbolj pomembna zadeva, torej z Kolarjevima smo se dogovorili, da Marjan je to včeraj označil, stari žemelj se ne ponuja, ampak nove, torej smo ocenili, da tisti, ki ste dojeli pomen tega dogodka, te knjige in ste se obeležili današnje predstavitve, si tudi zaslužite, da knjigo dobite. In 20 knjig bomo danes dali za vas. Ker ste nekateri v parih, se bo glih išlo, glavno tu streži lahko knjigo to dobite v zahvalo za vaše današnje, za vaše današnje prisotnost. Zdaj pa prosim, če me date tiste liste. Hvala. Hvala.